Sono Mar. Oprostite da vas motim tako pozno. Oprostite, kdo pa ste vi? Nočni zrak je strup. 9 ljudi, 2 sobi. Težko se bo razporediti. Ne smemo preveč pričakovati, saj se nismo prišli zabavati. Vsi takoj ven. Obnašate se, kot da se imate pravico naseliti tukaj. Na kakšni osnovi? Ampak, dragi, ti si tukaj čisto sam. Človek ne sme biti sam. To je nekaj najhujšega. Osamljenost je za človeka strup. Predvsem pa zaradi nje postane čisto otopljiv. Pa tudi če je to res, kaj vas to briga? Kar nam manjka, so prijatelji.